Zračunati moramo določeni integral naše funkcije na intervalu od minus 1 do nič. Dajmo si najprej grafično pogledati, kaj bomo počeli. To je graf naše funkcije e na minus x minus x. No in mi iščemo ploščino lika, ki ga naša funkcija oklepa z abscisno osjo na intervalu od minus 1 do nič. To je ploščina tega vijoličnega dela in to bomo zdaj zračunali. Se pravi, najprej moramo poiskati integral teh dveh členov. Tukaj imamo v bistvu 1 minus x minus x. Zdaj, kako se tole integrira? Vedno je tale 1 minus x, tako malo, kako bi rekel, nas zna presenetati. In tole, če integriramo, je minus e na minus x, ker je tudi tale minus x tule v eksponentu. Potem pa integral od minus x je minus x na kvadrat ulomljeno 2. No in moramo zapisati, kje to počnemo, to je na intervalu od minus 1 do nič. In zdaj čist po formuli, samo ustavimo noter. Se pravi, kaj dobimo? Najprej imamo minus e na nič, ne moramo imeti na minus nič, ampak pač e na nič, minus nič na kvadrat ulomljeno 2, to je najprej zgornja meja, potem pa minus še spodnja meja, ki je pa minus e. Zdaj pa, če minus en, ko ustavim na mest tukaj minus x, je potem to 2 minusa data plus, je to e na 1, pa minus, tole bo pa itak ena polovica, zato ker, če damo minus 1, na kvadrat dobimo 1, torej 1 polovica. In naša naloga je, da samo zračunamo tole. Ne smemo pozabati, oziroma največkrat bi se verjetno napaka zgodila tukaj, ker e na nič, oziroma karkoli na nič je vedno 1 in to je enako, tudi v tem primeru. Se pravi minus 1, pa potem minus nič, pa minus, pa minus. To je potem plus e, se pravi e na 1 lahko e zapišemo, minus 1 polovica. Oziroma, spet bi skoraj naredil napako, minus pa minus, da mi plus. Torej, imamo kaj zdaj? Imamo naš e in ena polovica minus ena je potem minus ena polovica. To je zdaj nek rezultat, lahko še s kalkulatorjem zračunate, e je 2,7 minus ena polovica, pa dobimo potem neko točno vrednost za ploščino tega našega lika. Lahko pa takole zdaj na pamet, malo ocenimo, koliko bi ta ploščina znašala. Se pravi, če je tole en cel kvadrat, tole je zdaj ena, potem pa tale skupaj sta približno tudi ena, torej skupno že dva, recimo tam nekje 2,2 neki tazga more biti ta ploščina. Točen rezultat pa dobite, če v kalkulatoru tipkate e minus ena polovica.